Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bom odgovarjala na dve vprašanji, in sicer eno je povezano s hiperaktivno ščitnico, drugo pa je povezano s pojavom herpesa. V glavnem, prav to drugo, gospa je napisala, da že dalj časa dela na ozaveščanju podzavestnih vzorcev in da se je v zadnjih dveh mesecih oziroma v roku treh mesecev dvakrat pojavil zaradi istih okoliščin herpes, in sicer srečanje in pogovor z isto osebo. In dejansko to izvira ravno tako, kot sem zadnjič govorila v prejšnjem videu, da recimo, ko rečemo želodec se mi obrne, ko pomislim ali pa ko slišim določeno osebo. In zdaj, če gledamo, da je tukaj pa nek imunski odziv telesa ob srečanju z določeno osebo. No in zdaj, kaj lahko naredimo, če vidimo, da se nekaj odreagira v našem telesu? Dajmo še nekaj pogledati. Kaj pravi v knjigi Življenje je tvoje pri herpesu? Podzavestno prepričanje pri herpesu, ker dejstvo je, da na ta način lahko lažje pridemo do tistega motivca, ker dejstvo pa je, da lahko sami preverimo z mišičnim testom, ali to velja za nas. Množično prepričanje v spolno krivdo in potreba po kazni. To je v bistvu herpes. Se pravi, zdaj se sami, tisti, ki imate, tudi če se vam večkrat dogaja herpes na ustnicah, kot sem zadnjič razlagala, mišični test in se vprašamo. V svoji duši nosim potrebo po kazni. In zanimivo, spolna krivda je zaraven. Kaj pa, če ste bili v enem od, ali pa celo v tem življenju, spolno zlorabljeni in vas določena oseba spominja na to spolno zlorabo? Potem naprej javna sramota. Ta sramota, občutek sramu je eno od najglobjih čustev, ki moti temeljno čakro, korensko čakro, ki je kot neke korenine, in lejte, če so korenine gnile, kako boste v življenju cveteli, ker dejstvo je, da vemo vsaka roža, ki ima gnile korenine, pa čovene, zgnije, umre. Vera v Boga, ki kaznuje zavračanje genitalij, se pravi, povezano je direktno z spolno čakro in s herpes je v bistvu odziv telesa. No in ta gospa, zdaj je odgovor za to gospo, ki je rekla, da vedno ob srečanju z isto osebo, verjetno je, zdaj pa spet naprej je potrebno z mišičnim testom preveriti. In se pravi, če je to neka oseba, s katero vemo, da ni možna recimo spolna zloraba, je možno, da je v spominu duše spomin na spolno zlorabo v nekem drugem življenju. In recimo v tem primeru, kaj je potrebno narediti, kako formiramo stavek, prekrižamo roki, in zamižite, tako kot sem rekla v zadnjem videu, zrahljate rame, globoko vdihnete in se vprašate. Se pravi, človek, s katerim, zaradi katerega pride odziv herpesa, me spominja ali pa me je v enem od preteklih življenj spolno zlorabil in dovolite, da greste naprej ali pa nazaj. No to zdaj herpes. Gremo pa zdaj naprej na ščitnico in sicer gospa je razložila oziroma razlaga, da je njena hčerka, ki je prebolela COVID, je zbolela zdaj zaradi hiperaktivne ščitnice. To je nekako posledica COVID-a. Ampak vseeno je bila ščitnica že prej slabše delujoča in potem je to samo še potenciralo vse skupaj. Glejte, jaz vam zdaj čustvene vzroke najprej govorim, pa bomo potem šli naprej na tehnični vzrok pa na hrano, tako pri herpesu, kot pri ščitnici, ampak najprej bomo čustva počistila. Ker lejte, če ostaja čustveni motilec, vi lahko se res zdravo prehranjujete, delate vse tehnično pravilno, ampak čustva ostajajo. Lahko vam ščitnico odstranijo, ampak čustva, ki so izzvala, da je ščitnica začela drugače delovati, je vedno povezano pa z nečim, kar še vedno nosite v svoji duši. Hiperaktivna ščitnica je vedno povezana z, se pravi, preveč delujoča. Zdaj si pa predstavljajte ščitnico kot recimo motor.
ste recimo že kdaj, recimo kavni mlinček, ne? Ko meljete zrna, ko melje, ima nek zvok. Ko se pa začne vrteti v prazno, pa dela a ne? In če takrat ne nehaš, se začne motor pregrevati in pregori. Dejansko se ravno tako dogaja naša ščitnica. Ko dela hiperaktivno, je tik pred tem, da boste padali dol. Zdaj pa kako pohladiti to pregreto ščitnico, ki dela na polne obrate. Pojmo spet pogledati to knjigo, ko ima, se pravi, življenje je tvoje in sicer ščitnica. Ščitnica, kaj govori tukaj možni vzroki? Ker dejstvo je, vsi vemo, ne, izražanje čustev, ščitnični hormon je vedno povezan s tem, česa ne izrazimo. Zdaj pa ščitnica, ponižanje. Nikoli mi ne uspe narediti tega, kar bi rada naredila. Kdaj bom jaz na vrsti? Se pravi, je zadej kronični obup. In zdaj, če spet bomo šli preverjati z mišičnim testom, tisti, ki imate težave s ščitnico, tudi premalo delujočo, se pravi, se vprašamo, občutek imam, da sem zguba. Ne, jaz nimam občutka, da sem zguba. Se pravi, nikoli ne naredim prav. Se pravi, je potreba po kritiki. V svoji duši nosim potrebo po kritiki. Ne nosim, ampak mogoče pa vi. Aha, globoko sem ponižana. No, dajte vi preverjati te zadeve, da boste videla, ne? Nikoli me ne uspe narediti tega, kar bi rada naredila. V glavnem, hiperaktivna ščitnica pomeni, da globoko, globoko v svoji duši nosim tako potlačeno in zdaj pa naprej. Nekoč sem z nekim fantom mladim govorila in sicer na vse žive preiskave je šel, zaradi nekega strahu se mu je aktiviral oziroma niti ni znal povezati strahom, ampak iz neznanega vzroka, to je bil v bistvu diagnoza, se mu je začel dogajati cmok na grlu, ni imel glasu, zguba glasu in tako naprej. Kje je bil vzrok? Vzrok je bil, da njegov oče je kakšno leto dve prej zbolel za rakom in se je zbal, da bo ostal sam. Ampak zdaj, kaj je bil pa ta strah, ki se je vlekel kot njegova duša? Zakaj je to predelal? Poglejte, ali predelal potreboval tako izkušnjo. V enem od življenj je on zgubil svojo družino. In ker je zgubil svojo družino, je na koncu pristal na vislicah. In vislice, tudi tisti, ki ste ali pa smo delali samomore v prejšnjih življenjih, tukaj bom rekla smo, recimo jaz sem največje težave imela kot otrok na tem predelu, dejansko blokada na predelu grla, izražanja, povezava ščitnico, imela sem kronično vnetje bezgalk. Se pravi, vse te težave izvirajo z nekega spomina duše na to, da sem visela, ne, ker sem naredila samomor. Juhej, pa se pa pet v življenju, ne? V glavnem, gremo počistiti. Zdravilna molitev dekodiranja, to je osnova, da počistimo. Lejte, tukaj imate CD, poslušajte, imate tudi na SoundCloudu, lahko poiščete, si naročite, naložite dol aplikacijo, poiščete Minka Gantar in to poslušate. Meditacijo za dekodiranje in to je zdaj tehnično. Zdaj pa kaj narediti v prvem primeru, ko je herpes, ko so temelji porušeni in v drugem primeru, ko imamo težavo ščitnica. Zakaj to paše v isti skupni imenovalec? A veste zakaj? Ker oboje paše med avtoimuna obolenja. Avtoimuna obolenja so vedno povezana s potlačenimi čustvi in podhranjenost na celični bazi. No, zdaj pa pojmo na to. Kaj je treba narediti takrat, kaj bomo najprej herpes? Herpes, rešitev za herpes je dvig imunskega sistema in tukaj vam bom predstavila, kaj bi jaz jemala, če bi imela težave s herpesom in to je karotenoid kompleks. Karotenoid kompleks je prehransko dopolnilo ponetja Neolife in tukaj notar je 90 kapsul. Na eno kapsulo pride izvleček iz kile pa pol korenja, paprike,
paradižnika, jagodičja, rdečih barvil. No, zdaj pa pomislimo. A smo prej govorili, da prva čakra, oziroma da je spolna čakra tista, da so temelji. Zdaj pa, če pogledamo, prva čakra je rdeče barve. In mi, če želimo nahraniti prvo čakro, mi potrebujemo rdeča, oranžna barvila. In to je temelj. No, zdaj pa tukaj v glavnem in s tem potem deluje to in na herpes, herpes zoster, v glavnem na vse, kar je povezan s herpesi. No, zdaj pa gremo naprej. Na ščitnični hormon, takrat, ko je pa treba ta grlo spodbuditi, ravno tako pride prav karotenoid, ampak v drugi obliki. In sicer, tukaj pa priporočam za ščitnico Provitality Plus. Provitality Plus ima noter 4 različne kapsule in sicer ima tudi karotenoid kompleks, ena kapsula, eno kapsulo omega-3. Omega-3 vem, da veste, za srce, ožilje, holesterol, tudi za hormonsko stanje. Potem ena kapsula je se pravi multivitaminov in potrebni so za ščitnico nujno B vitamini v kombinaciji z minerali. In tukaj so pa olja, ki odprejo pa celično membrano in ta celična membrana je pa spet potrebno, da hranilne snovi grejo v celico. Tako da v tem primeru pri ščitnici bi priporočala Provitality Plus tik pred spanjem in priporočala bi vseeno še večje količine omega-3. Omega-3 bi se splačalo vzeti zvečer, še 3 komade zraven. Splačal bi se vzeti D-vitamin, zaradi tega, ker D-vitamin direktno deluje na ščitnico. Ne vem, ali boste spet videli. To je veganski D-vitamin, ki je narejen iz gob in iz lišajev. In še eno stvar, to pa zdaj vam govorim iz izkušenj, pomaga multivitamin. Tukaj so multivitaminsko dopolnilo, se pravi multivitamin z minerali in deluje na to, da se ščitnica umiri. Se pravi, je treba pohladiti. Naprej gremo na čaje. Čaje sem pisala v knjigi, ko imajo hormoni žur pri ščitničnem hormonu, tako da se pravi, tisti, ki imate povečano delovanje ščitničnega hormona, pijete čaj, dajte žajbel, trpotec, peteršiljevi listi in kopriva. Tisti, ki imate pa leno ščitnico, pa pijete zlato rozgo, rman, regrat, poprova in črna meta, brinove jagode, angelika in ajbiš. V glavnem vsako namakate 10 minut, se pravi to mešanico zelišč, 10 minut, precedite in takoj svež čaj popijete, ne pogrevate. V glavnem to in zdaj, če gremo naprej še na ščitnico, pri ščitnici in tudi pri herpesu je potrebno uspešeno še razstrupljanje telesa. Razstrupljanje telesa pa dejansko spodbudimo tudi s tem, da se večkrat prepotimo in knajpanje. Zdaj pa to knajpanje, lejte, to pa jaz tudi sama delam. Vsakič, ko grem pod tuš, pa verjamete mi, da ni fino, ampak si spustim curek hladne vode po hrbtu. Zdaj pa zakaj to delam? Zaradi tega, ker tukaj na hrbtu imamo zadnjo srčno čakro, imamo zadnjo popkovno čakro, tukaj imamo čakro vranično čakro, kjer je vranica, in potem imamo pa korensko čakro in ko spustimo curek mrzle vode po hrbtu, v bistvu spodbudimo energijo. In za vse tiste, ki imate na splošno težave, mogoče tudi z limfo, ker ščitnica z limfo deluje, v tem primeru si dejte z mrzlo vodo narediti polivko tudi čez stegna in po mečih. Vem, da zebe, vem, ni lušten, ampak včasih je treba malo stisniti zobe, sploh za take zadeve, ko se gre za naše zdravje, a ne? Tako da ja, v tem primeru naredimo to. A gremo še na kakšno sporočilo prehodu iz v novo dobo, da vidimo. Ščitnica, herpes, autoimuna obolenja, da vidimo, kaj nam sporoča stvarstvo, zdaj, ko je treba dvigati imunski sistem. Nova energija. Nove ideje prihajajo kot sporočila prebliski in slike pred menoj je novo obdobje. Juhej! Se pravi, ko počistimo tisto staro, pred nami je novo obdobje.
Karta 36, da vidimo. Sedaj se prepuščam božanskem toku življenja. Zaupam, da se bo vse uredilo. Jaz. In tukaj damo svoje ime. Sem več, kot se zdi. Zavedam se, da sem stvarnica svojega sveta. V meni se pretaka mogočna sila. Ozaveščanje ran iz preteklih življenj. A je to tako? A ne? Gremo naprej. Še eno sporočilo. Bitja svetlobe me ljubijo. Čarobni samorogi in vilinska bitja. Joj, ja! Bitja svetlobe me ljubijo in me spodbujajo naprej. Sedaj, ko sem v srcu, jih čutim. Z njimi se z lahkoto sporazumevam. Svetlobna bitja delujejo skozi mene in mi pomagajo. Jaz sem Milina. Svoje sposobnosti v celoti izražam in živim. A gremo še na eno karto, Osho Zen Tarot, da vidimo še tole avtoimuna obolenje, ščitnica, herpes, mogoče tudi alergija. Na konc koncev vse to je povezan. Prijateljstvo. Dovoljmo, da imamo svoje korenine in dozorelost in še ena običajnost. Tole vam bom pokazala. Notranji mir. Čakajte, da tole izostri, a vidite. Notranji mir. Dejstvo je, da ta notranji mir, ne glede na to, kaj se dogaja okrog mene, ne glede na to, kakšna vojna divja okrog mene, imam jaz lahko notranji mir. Ker to je izbira, ne, na konc koncev. To ni nekaj, kar mi nekdo podari, zasadi. Ampak to je moja odločitev, da se ne mešam v drame drugih ljudi. Da enostavno rečem, to ni moje. In sem v miru. In diham za sebe. In iščem stvari, ki mene osrečujejo. In grem k vodi in slišim vodo. In grem ven in slišim petje ptic. In sem v miru. Ker samo takrat, ko sem jaz v miru, sem v centru. Takrat, ko poslušam, kaj se dogaja, takrat to mene ruši. In ja, lahko si rečete, Minka ne živi v realnem svetu, zato ker je res. Ne poslušam poročil, nimam pojma, kaj se dogaja. Nimam pojma. Včeraj sem zvedla z eno tedensko zamudo, da je nekoga zasul plaz. Pač, ok, ga je. In kaj zdaj? Jaz sem še zmeram živa. A ne? Vem, zdaj se dogajajo čudne stvari. Tudi meni gre ta korona na živce. Ja, mi gre. A bom kaj spremenila? Če lajam v luno? Ne. Pač jaz poskrbim, da je moj svet miren. Poskrbim, da to, kar delam, delam dober. Pišem knjigo, sem ustvarjalna. Pomagam ljudem. Se pravi, moj svet je dober. Moj svet je dober. In lejte, enkrat bo te norije konc. Jo bo. Enkrat bo vsake vojne je bilo enkrat konc. In tudi te korone bo enkrat konc. In do takrat ohranjajmo mir. Se bo. Ampak zdaj se učimo biti v miru. In ja, ok. Se bomo že kaj naučili. Tako da vsaka stvar je za nekaj dobra. Tudi korona je za nekaj dobra. Bog pomagaj, tako je, a ne da? No, tako da v glavnem uživajte, imejte se lepo in predvsem poskrbite za sebe, pa ne zaradi strahu, da ne boste umrli, ampak zato, kar se imate radi in zato, kar se cenite. Uživajte, uživajte v življenju, ker stvarstvo vas ljubi.